Spoštovane gledalke, spoštovane gledalci, dobro večer, jaz sem Vladimir Vodušek in gledate oddajo Vimeo. Kdo je Ježor Soroš in kakšen je njegov vpliv v Sloveniji? Filantrop, 86-letni Soroš je zadnje čase tačen napadov Urbana, pa tudi Rusije in več voditeljev v Srednji Evropi in na Balkanu, ki mu očitajo vmešavanje v notranjo politiko prek organizacije, ki jih financira. Orban, ki vodi izrazito odklonilno politiko do beguncev, ga je že večkrat obtožil, da želi spodkopati Evropo z podporo odprtim mejam in politikam, ki so naklonjene beguncem. Panama Papers oziroma Panamski dokumenti, kot so znani pri nas, so bili v Združenih državah Amerike nagrajeni za eno najbolj znanih in prestižnih novinarskih nagrad na svetu s policerjem. Globalni preiskovalni novinarski projekt, v katerem je moči združilo skoraj 400 novinarjev in v katerem je sodelovalo tudi delo, je prejel nagrado v kategoriji pojasnjevalno novinarstvo. Na sošnji oddaji tudi o tem, kaj je ostalo za panamskimi dokumenti pri nas. V rumenih menijih se zadnje čase zopet pojavlja ime Helene Blagne, medtem ko danes mediji pišejo predvsem o njenih domnevnih finančnih težavah in delitvi premoženja po odmeni odločitvi, pa včasih v 90-ih 90 letih rumeni tisk pravzaprav ni mogel prevoščiti, da ji v svojih zdaj in nami namenijo vsaj kratke novice o njenih pevskih dosežkih, tedaj največje pop zvezdnice v naših krajih. Leta 2000 je Žorž Soroš prejel časni znak Svobode Republike Slovenije z naslednjo utemeljitvijo: za zasluge pri spodbujanju in razvijanju odprte demokratične in humane družbe v sodobnem svetu, ter za zasluge pri uveljavljanju odprte, strpne in razsvetljene civilne družbe v Sloveniji. Soroša večina ljudi pozna potem, da je ogromno svojega denarja vložil v fundacijo Open Society Institute iz New Yorka. Zavod za odprto družbo Slovenije je ustanovil tudi v Ljubljani in ga seveda tudi financiral od 90-ih let do leta 2000. Zavod je omogočil številnim slovenskim študentom študij v tujini. Poglejmo, kaj o zavodu pravi sam Soroš. In glede tega, da je to nekaj, kar je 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 nekaj. Uh, this idea of an open society. Opening up closed societies, making o open societies function better, and foster a critical mode of thinking. Combining informed reasoning with an informed understanding of what is needed in the world to change the lives of people. George Soros is a spectacular example. Of that combination, he's very suspicious of conventional wisdom. So he's a person who likes to argue. He likes to take the counterfactual position. He likes to take the counterintuitive position. He actually thinks for himself, and he's always self-critical. I know that I don't know all the answers. Whatever frame I create is bound to be biased or uh, incomplete or or distorted. The, the important thing is. To be aware and to try to minimize the damage. He's a giant. He walks very small, careful steps. So people don't hear him going boom, boom, boom. And actually, I think he's quite shy. That intellectual power that he brings, he sees things from a, a very broad, systemic perspective. Uh, that's very unusual. People tend to feel that these problems are so huge. Leave it to the governments, leave it to others. But George never has that attitude. George always feels he can make a difference, an individual can make a difference, and doesn't hesitate to try. As long as there are people like George Soros who make it possible for people out there who have a vision of positive change to try to, to create that positive change, we're heading in the right direction. Eh, pozdravljeni, seveda, z našimi eh, stalnimi komentatorji, dobroj večer Ivano Simičo eh, v Ljubljani in Patino Mamičo v Kopernu. Zdaj smo videli ta eh, prispevek, predstavitev eh, Žorža Soroša, ampak če pa pogledamo, seveda, eh, z druge strani, kar eh, pišejo mediji, tudi v Sloveniji, da je pravzaprav eden od ljudi, ki pliva na celotno zakolisno dogajanje, ne samo v, na mađarske, ker ga je Orban izgnal oziroma njegovo eh, univerzo, ampak da vpliva na, da je pravzaprav povzročil eh, ukrajinsko oziroma rusko krizo, da se umešava v zadeve Makedonije, In ne na zadnje, da se eh, vmešava tudi preko financiranja različnih civilno-družbenih eh, eh, gibanj in organizacij, tudi v eh, razmere v Sloveniji. Mogoče eh, Tino, eh, ali eh, te dokazi potrjujejo eh, Soroževo vpletanje v Slovenijo? No, Sorož se gotovo vpleta. Uh, Soroš je ena kontroverzna osebnost, uh, ki, uh, katerega življenje se, se je začelo kontroverzno. Uh, vemo, da je on preživel holokaust tako, da je uh, bil med tistimi židijci, ki so sodelovali z nacisti in uh, popisovali svoje sorodnjake, ki so bodi si morali to borišča, bodi si so jih pustili še v getih. Uh, tega on niti ne skriva. In pravi, da bi sicer naredil to, kdo drug. Uh, temu bi naši levičari rekli kolaboracija. No, in uh, uh, to je prva stvar. Druga, uh, on je obogatev kot bančni špekulant. On je se su Britansko uh, banko oziroma Britansko centralno banko Bank of England uh, in tako obogatev. Uh, s tem se tudi sam ne bi hvalil. No, eh, po drugi strani pa moramo spet eh, gledati na njega ne črno-belo, kot eh, naši slovenci radi delajo, ampak eh, večplastno. On je svojo uh, fundacijo naredil tudi ogromno dobrega za demokracijo v vzhodni Evropi, posebno za bivše sovjetske republike. Ampak zakaj misliš, da ga zdaj Orban uh, preganja oziroma to njegovo univerzo, ki je mednarodna univerza s 1400 študenti z mednarodnim programom, ki uh, je priznan tako v združenih, državih, uh, v združenih državah Amerike kot tudi v Evropi, ampak Orban uh, je uh, oziroma parlament je sprejel zakon, po katerem Pač univerze zunaj Evropske unije ne morejo dajati dvojnih diplom, tudi ameriške, in s tem je praktično ta univerza, ki je delovala od konca, kot si ti rekel, od konca paca komunizma, se bo verjetno preselila na Duno. Na Mačarskem smo pa bili priča velikim protestom zaradi ukinitve te univerze. Ja, na Mačarskem je pač ena zanimiva politika, ki jo izvaja sedanja. Desnosredinska in desničarska vlada in Orban nima, kako bi rekel, nima tolerance, on se pač odloči, tako je treba narediti in odločno udari. To je tudi trend sedajnih voditeljev, ki se povspenjajo. In zato je so Soroša hotel odrezati, ker vemo, da se Soroževe. Sorošovi podporniki, oziroma tisti, tiste organizacije, ki jih Soroš podpira, so izrazito levičarske. Ja, v tem trenutku bi rekel, da Soroš niti ne ve, kaj vse delajo, ker posebej v Sloveniji in na Mačarskem. Uh, njegov denar dobijo isključno skrajni levičari. Če gledamo politično, uh, bi rekel podporniki Združenej levice. Niti SD-ja ne, ampak prav skrajni levičari, torej aktivisti za uh, pravice istospolnih, uh, pa razni. Uh, uh, razni soražniki, crkve in vseh drugačnih mislilcev, in tako naprej. Ja. Torej, uh, podpira tako skrajno levico in uh, zato ni nič čudnega, da se je na desni sredini, da je prišel do revolta. Zdaj, uh, Ivan, uh, on je podpiral tudi Hillary Clinton uh, na volitvah, ki je pač zgubila volitve. Uh, Kaj misliš, da je njegov vpliv? Uh, Sloveniji, pa tudi, eh, rekoči, da v Srbiji so zelo jezni na njega, oziroma v Makedoniji mučijajo, mu da je eh, pravzaprav vse-politična eh, scena. Torej, jaz ne znam, eh, ali je, eh, je to res. Dejstvo je tudi govoriti o njegovem vplivu na mnoge ljudi. Torej, ti lahko vplivaš na tiste ljudi, ki niso stabilni in ki pustijo, da se vpliva na njih. Torej, če bi vsi ti politiki bili taki, da se na njih ne bi vplival, tudi Soroš ne bi imel kje kaj početi. Ampak zanimivo je, z Rusijo so prepovedali njegovo delovanje, recimo Putin ne dovoli eh, delovanja eh, Soroša oziroma eh, njegovih organizacij v, eh, v eh, Rusiji. Ne? Zdaj, eh, precej se špekulira o tem, eh, mislim, da je Vem, 4 ali, ali 6 milijard vložil v, v te organizacije civilne družbe in da je vplival tudi na, na odpor v Beogradu, ki je sesul Miloševiča. In praktično, kot sem rekel, prej, ni, nije, v bistvu, ni dogodka pomembnega, kjer ne bi bil viden njegov pečat, vsaj tako zagovarjajo tisti, ki. Torej, jaz do sedaj nisem videl nobenega dokaza, nobenega nagazila, s katerim bi kdo dokazal, da je on nakazal nekomu denar in da se je ta denar uporabil naprej. Torej, vse so govorice, to meni vedno pride prav za neke zadeve, lahko da je tudi kaj res, ampak enostavno meni se take zadeve brez določenih argumentov ne dopadejo. Tudi če pogledamo njegovo otroštvo in njegovo celo zgodovino, torej, tudi moram iskati razlog vsem tem njegovim dejanjem. V njegovi zgodovini, zakaj se je odločil. Zdaj, ko se on odloči, da nekomu pomaga, slišimo na eni strani, da pomaga levičarjem, torej v Rusiji, ne vem, ali so na Rusi levičari ali so bili drugi. Enostavno, jaz nimam odgovora na, na te besede, jaz sem enostavno zagovornik tega, da če kdo pomaga, je to treba sprejeti, res pa je treba videti v kakšnem smislu. In tudi, ker sem bral obrazložitev, zakaj je dobil rekel, priznanje v Sloveniji, marsikaj nisem razumel, torej se ne spomnim. Za nazaj, da bi on kaj takega velikega v Sloveniji naredil, a, kot sem lahko prebral a, pred, pred nekaj trenutki. A, tako da bi težko, res težko komentiral, kakšne so njegove zasluge. A, Slovenija si je sama izborila a, svojo demokracijo in ja. mislim, da jo moramo voditi naprej in se ne pustiti vplivom komorkoli. Jaz bi predlagal samo, da pogledamo, kaj pa pravijo.

he has come out of retirement and is now actively trading, looking to reap ill gotten gains from the chaos that he himself is helping to ferment. And this alone should make people nervous. But more on that in a minute. George Soros has donated more than $8 billion globally to his Open Society foundations. It would be easy to assume Soros is a figure of global popularity. Only he isn't, he's almost the complete opposite. He's fermented revolutions, undermined national currencies, and funded radicals around the world. Soros is Esperanto for to soar, and it was his father's desire to see the borders of Europe fall, and it would appear that he had a strong influence on his son. And as a Jew, he stated that his experiences in World War II, whilst working for the Nazis, imbued him with the desire for what he terms. Open societies. A large part of Soros' multi billion dollar fortune has come from manipulating currencies. During the 1997 Asian financial crisis, then Malaysian Prime Minister Mahathir bin Mohammed accused him of destroying the value of the Malaysian ringgit through his trading activities, and in Thailand, he was called an economic war criminal. Most famously, Soros initiated a British financial crisis by dumping 10 billion sterling forcing the devaluation of the currency and gaining a billion dollar profit thus earning him the title of the man who broke the bank of england soros spends his ill-gotten booty on many things and in many ways one of the more insidious activities he engages himself is the effort to control public discourse in europe via his many organizations that create yearly indices such as the world press freedom and corruption perceptions, which are financed by Soros through the Open Society Foundations. Most everywhere Soros, his investments, and his foundations have gone, trouble soon follows. For all intents and purposes, he is a one man Illuminati machine. His fingerprints are all over many of the most contentious issues, as well as on conflicts that have even gone hot, largely thanks to his meddling. Uh, Prispevka, ki mislim, da jih je na, na svetovnem spletu, popravljam se, če držim ta podatek, da je 8 milijard vložil v različne civilne organizacije, predvsem Open Society Fund. Pa me zanima, Tino, imaš kakšne podatke, koliko, v bistvu, koliko so obrani njegova nakazila v Sloveniji, oziroma zakaj je ta nervoza in zakaj se v Sloveniji. Eh, zdaj, eh, predvsej omenja Soros. A je to povezano s tem, da ga eh, ti, v bistvu, bi rekel, zagovorniki teorije o zarote povezujejo z, z, z tem migracijskim tokom v Evropo, ker naj, imel, ker naj bi prav on bil avtor ne Angela Merkel, tega odprtih meja in sprejemanja beguncev. No, eh, najprej glede financ, eh, par sto tisoč evrov je uložil v. Različne organizacije v Sloveniji, tu ne gre za civilno družbo, deloma sicer da, ampak večino pa gre za militantne eh, politične aktiviste, ne? politične aktiviste, ki kršijo ustavo, krščuvajo k nasilju. Ne? Tako da ne gre za civilno družbo, zato pravim, da mislim, da Sorošni ne ve, koga vse podpira v Sloveniji. Eh, zdaj, eh, te teorije o zarote, ki se pojavljajo, pa so kot vse teorije o zarote. Uh, Soroš je postal grešni kozov za vse težave uh, tega planeta, in uh, ker ima strah, velike oči se mu pripisuje marsikaj, in uh, se ogromno špekulira, in ogromno stvari se mu pripisuje, za katere on še zdaleč ni, ni kriv. Uh, in, uh, pri tem se seveda pozablja tudi na tiste dobre stvari, ki jih je nedvomno naredil. Uh, posebej, kot sem rekel prej v vzhodni Evropi. Uh, jaz bi rekel, da pri Sorosu je treba uh, paziti uh, uh, na, na to, kaj dela danes. Ker je v 90-ih letih njegov vpliv nekaj posebnega. Osebi v vzhodni Evropi, medtem ko je danes, uh, pa, za moje pojme, bistveno preveč umešavalo v politiko, kar tu gre za demokratične države. In če ti prideš v demokratično državo, Slovenijo, in tu podpiraš uh, ljudi, ki so proti demokraciji, ki govorijo no, si, o nekem fundamentalizmu in komunizmu, in to... da so da leta 2000, mislim, ali 2002, uh, bil je ukinjen ta njegov uh, institut uh, v Sloveniji, ki ga je podpiral. Ne? Tako da eh, mogoče bi Ivan. Eh, ne, mene samo zanima, kdo so ti ljudje, ki jih bo podpiral, kdo so tisti, ki zbujajo neko nasilje. Ne Te organizacije, ki jih je, je, ne vem koliko jih je, ne bi znal naštetiti, ampak Mirovni, Mirovni inštitut je eden od takih najbolj. Uh, Znanih, ne? ampak je cela vrsta različnih uh, ak političnih aktivistov iz uh, LGBT skupnosti, iz uh, raznih razno raznih manjšinskih skupnosti, s tem, da recimo za manjšino podpira samo Rome. Ne podpira pa drugih manjšin, ki jih je v Sloveniji cela vrsta, ne, pa tudi nimajo nobenih pravic, in se tudi kršijo njihove pravice. Ampak to njega ne briga. Njega, recimo, Albanci v Sloveniji, bomo rekli, da gardom v dolvisijo, za Rome pa dela čisto nekaj drugega. In to so dvojna merila, kar, kar ni prav. Dobro, mislim mogoče bo še prilika Ivan, da v naslednji temi, ko bomo govorili o panamskih dokumentih, predlagam, da najprej eh, pogledamo oglase in se vrnemo po oglasih.